Vlada je končno predstavila program za odpravo posledic škode na stvareh zaradi močnih neurij in plazov, ki so lanskega avgusta prizadeli več kot 180 slovenskih občin. Program bo zajemal renovacije prometne infrastrukture, gospodarskih in stanovanjskih stavb ter sanacijo plazov in rečnih strug. To, kar sem navajal, je celoten petletni program, 2,3 milijarde. In v tem paketu bomo letno približno porabili okrog 360 milijonov v letošnjem letu in naslednja leta glede na napredek. Kot pravi prostorski minister Novak, bodo vsi izredni ukrepi na vodah zaključeni z mesecem junijem. Vse reke so zdaj pretočne, urejene in lahko, bom rekel, funkcionirajo. Urejene so tako, da lahko, da ni več poplavne ogrožene. Medtem ko trajne rešitve, rešitve, ki bodo odporne tudi na podnebne spremembe, pa je ta petletni program, ki ga bom zdaj predstavil. 120 milijonov evrov za obnovo vodne infrastrukture. To je tisto, kar naša direkcija za vode tudi naprej ureja. 100 milijonov za obnovo poškodovane občinske infrastrukture in izvedbo potrebnih geotehničnih ukrepov na sanaciji plazov. Ogromno denarja pa bo seveda namenjenega poškodovanim cestam in železniškim progam. Infrastrukturna ministrica dodaja, da je bilo osnovno sanacijo, ki zagotavlja prevoznost od poplav do danes namenjenih 100 milijonov evrov. Skoraj 2000 km ceste in 50 km proge pa bo stalo dobro tretjino celotnega programa. Ta program je finančno težek, če lahko tako rečem, 824,3 milijona evrov, od tega 560 za okrožam malo za ceste in 265 za železnice. Če grem najprej na železnice, sta vključena dva projekta. Ko govorimo o cestah, vključuje ta program danes 48 projektov za rekonstrukcijo in obnovo cest in 23 projektov za premostitvene objekte oziroma mostove. Minister za kohezijo Jevšek pa sporoča, da bo del teh stroškov kritih tudi strani nepovratnih evropskih sredstev. Predplačilo v višini 100 milijonov evrov je finančno ministrstvo prejelo že decembra, ostalih 300 milijonov pa naj bi prejeli letos po sklicu novega evropskega parlamenta. Pripravlja in koordinira pa se tudi program pridobivanja razvojnih sredstev in poplavne sanacije za občine v skladu z zakonom o obnovi. Gre za protipoplavno, popoplavno sanacijo in za razvojna sredstva za tiste občine, za tista območja, kjer načrtujemo nadaljni razvoj s pomočjo teh sredstev. Katere občine pa bodo deležne tega programa? To ne bo, vsekakor ne vseh 183 občin, tudi prepričan sem, da ne polovica, ampak res tiste območja, tiste regije, ki so bile na eni strani najbolj prizadete s poplavami, po drugi strani pa tiste, ki so bili že pred poplavami razvojno ogrožene. V mislih imam Zgornjo Savinjsko, Koroško. Kdaj bo omenjeni program namenjen najbolj oškodovanim in nerazvitim občinam zasnovan, pa še ni znano. Besede, ki smo je pri trenutni vladi, že vajeni.